Pripravljeni smo napisati novo poglavje zgodovine letalskega prometa na tem območju, ki bo temeljilo na načelih trajnosti. Naši razvojni načrti bodo preoblikovali letališče Portorož v zeleno letališče z ničelnim odpadom in znatno zmanjšanim ogljičnim odtisom, z novim potniškim terminalom in digitalizacijo storitev. Pozdravljamo prihodnost. 40 let MK Group. Najboljše šele prihaja.